Spoštovane državljanke, spoštovani državljani, lepo pozdravljeni na redni novinarski konferenci o izzivih COVID-19. Na našo novinarsko konferenco bomo posvetili v grobem trem temam. Včeraj sprejetim odločitvam Vlade Republike Slovenije, testiranju pa tudi potovanju v času epidemije oziroma bolje rečeno pandemije COVID-19. Preden se lotimo vsega naštetega, pa med nami lepo pozdravljam današnje štiri goste. Dr. Marija Fafangle iz Nacionalnega inštituta za javno zdravje, gospod Andreja Štera, vodjo konzularne službe na Ministrstvu za zunanje zadeve, inšpektorico gospoda Jano Poca iz Zdravstvenega inšpektorata in namestnika generalnega direktorja policije gospoda Tomaža Pečjaka. Novinarsko konferenco danes začenjamo z odločitvami, ki jih je na včerajšnji seji sprejela Vlada Republike Slovenije. Kot običajno se je tudi včeraj vlada seznanila s trenutnimi epidemiološkimi razmerami in ugotovila, da pogoji za oranžno fazo v skladu z načrtom sproščanja ukrepov še niso izpolnjeni. Za prehod v naslednjo fazo, se pravi v oranžno, morata biti namreč oba kriterija, ki sta navedena v načrtu sproščanja, ki ga sedaj tudi vidite na svojih zaslonih, izpolnjena. To pomeni, da mora tako število okužb, 7-dnevno povprečje okužb, pasti po 1000, enako tudi število hospitaliziranih mora pasti po 1000. V skladu z načrtom se tako še vedno nahajamo v tako imenovani rdeči fazi, 7-dnevno povprečno število okužb pa je po včeraj objavljenih podatkih NIJZ znašalo 1179, število oseb, ki so včeraj potrebovali bolnišnično oskrbo zaradi COVID-19, pa je včeraj znašalo 1012. Ta dva kriterija je vlada upoštevala pri sprejemanju včerajšnjih odločitev. Kar se tiče današnjih epidemioloških podatkov, smo jih prejeli ravno tik pred novinarsko konferenco, zato jih bo predstavil naš prvi gost, dr. Mario Fafangel, v nadaljevanju novinarske konference. Lahko pa povem, da je danes prvič po zelo dolgem času število pacijentov padlo pod 1000 in sicer danes bolnišnično oskrbo zaradi COVID-19 potrebuje 989 pacijentov, kar je zagotovo spodbudna vest. In v skladu z načrtom, ki je bil prej viden na vaših zaslonih, to pomeni, da je prvi pogoj za oranžno fazo dosežen. Poglejmo še sliko Slovenije, ki prikazuje stanje po regijah. Na podlagi stanja, ki je prikazan na vašem ekranu, je vlada včeraj odločala in presojala potencialne sprostitve ukrepov. Slika prikazuje, da je večina regij izpolnila pogoje za rdečo fazo, dve regiji, Posavska in pa jugovzhodna Slovenija, pa sta žal še vedno v črni fazi. Tako nadaljujemo z pregledom podatkov o razmerah v naših bolnišnicah, oziroma, pardon, nadaljujemo z odločitvami, ki jih je vlada sprejela. Sicer velja poudariti, da se bo razprava o sprejemu ukrepov nadaljevala danes. Seja se je začela ob 11. uri na Brdu pri Kranju in po seji bo organizirana novinarska konferenca na Brdu pri Kranju. Predvidoma bo predsednik vlade sporočil vseh odločitvah, ki bodo danes sprejete. Včeraj pa se je vlada seznanila s poročili inšpekcijskih služb o upravljenih nadzorih in pa tudi s poročilom policije o ukrepih za preprečevanje širjenja novega koronavirusa. Tako poročilo policije, kot tudi poročilo zdravstvenega inšpektorata bo predstavljeno v nadaljevanju novinarske konference. Vlada pa je včeraj izdala odlok o spremembah odloka o določitvi pogojev vstopa v Republiko Slovenijo zaradi zajezitve in obvladovanja nalezljive bolezni COVID-19. Ta odlok bo pričel veljati naslednji dan po objavi v uradnem listu in bo veljal do 12. februarja. Spremembe v tem odloku so vezane na eni strani na manjše število izjem za vstop brez karantene in negativnega testa, na drugi strani pa so bile določene nekatere izjeme za vstop v državo brez karantene pod pogojem negativnega PCR ali hitrega testa, ki pa ne sme biti starejši od 7 dni. Še vedno pa velja, da so vse osebe, ki ne sodijo med nobeno izmed izjem, ki jih predvideva 10. člen omenjenega odloka, ob vstopu v državo na poti v 10-dnevno karanteno na domu, razen, če predložijo negativni izvid testa, ki pa ne sme biti starejši od 48 ur. Karanteno na domu lahko te osebe kadarkoli prekinejo z negativnim PCR ali hitri antigenskim testom. Na hitro si oglejmo, še katere so te izjeme.
ker jih je kar nekaj. Na vašem zaslonu vidite naštetih 10 izjem za vstop v državo brez negativnega testa in karantene. Sedaj, da ne naštevamo vsega, kar je zapisano na zaslonu, naj ponovim, da so večina izjem je vezana na časovnico, po kolikšnih osebah lahko posameznik zapusti ali vstopa v državo. Izjeme so vezane na upravljanje nalog v sektorju mednarodnega prevoza, na prevoz blaga ali oseb v in iz Republike Slovenije, če se državo zapusti ali se vanjo vrača v 8 urah. Potem ostaja izjema za tranzit, ki je vezana na 6-urno okno. Izjema velja za osebe z diplomatskim potnim listom in če si pogledamo še zadnjo alinejo, izjema za vstop brez negativnega testa in karantene velja tudi za dvolastnika ali najemnika zemljišča v obmejnem območju, a tudi za njega velja časovno okno, se pravi v državo se mora vračati v 8 urah po prehodu meje. In pa še naslednji sklop izjem, ta pa predvideva 4 izjeme za vstop brez karantene, a z negativnim testom, PCR ali hitri antigenskim, ki pa ni starejši od 7 dni. 4 izjeme so naštete, jasno so zapisane v odloku in tudi v sporočilu za javnost, ki je bilo objavljeno na spletni strani Vlade Republike Slovenije. Velja pa v grobem, da so te izjeme vezane na čezmejne dnevne migrante, na tiste osebe, ki dnevno ali občasno prehajajo mejo zaradi vključenosti v vzgojo, izobraževanje ali znanstveno raziskovanje v naši državi, pa tudi za varstvo in pomoč osebam, ki potrebujejo podporo, za starševsko skrb, stik z otrokom, tudi za vzdrževalna dela na zasebnem objektu ali zemljišču, a le pod pogojem, da se v tem primeru vračamo čez mejo v roku 12 ur po prehodu meje. Hkrati izjema za vstop brez karantene z negativnim testom, ki ni starejši od 7 dni, velja tudi za osebe, ki so naročene na zdravstveno storitev v Republiki Sloveniji in se čez mejo vrnejo takoj po opravljeni storitvi. Poglejmo si še razmere v slovenskih bolnišnicah. Kot sem že uvodoma povedala, bolnišnično oskrbo danes potrebuje 989 COVID pacijentov. Včeraj je bilo takšnih 1012. Na intenzivni negi se trenutno zdravi 165 pacijentov, kar je toliko, kot smo poročali tudi včeraj. Skupaj je bilo sicer v bolnišnice včeraj sprejetih 67 pacijentov, 74 pa jih je bilo iz bolnišnic odpuščeni. Tudi včeraj smo žal imeli smrti, v bolnišnicah je umrlo 16 oseb. Vsem svojcem in ostalim bližnjim ob njihovi izgubi izrekam iskreno sožalje. Poglejmo še grafični prikaz razmer v naših bolnišnicah. Iz prvega grafa je razvidno število sprejemov, odpustov in pa umrlih. V zadnjih 3 dneh opazimo trend sicer upadanja odpustov, a se tudi sprejemi postopoma znižujejo, kar je lepo razvidno tudi na naslednjem grafu, ki prikazuje ta trend. Oranžna črta, ki prikazuje število bolnikov, ki potrebujejo intenzivno nego, je tista, ki se nekako najpočasneje znižuje, medtem ko se navadni oddelki in pa skupno število pacijentov, ki potrebujejo bolnišnično oskrbo, zadnje dni, zadnji teden znižuje malenkost hitreje, kar je spodbuden trend. Pa še numerični prikaz podatkov. Na navadnih oddelkih se je danes zjutraj zdravilo 824 pacijentov, na intenzivni negi, kot sem že povedala, 165, kar je enako število kot včeraj in 3 manj kot 2 dni nazaj. Skupaj pa je bolnišnično oskrbo potrebovalo oziroma danes potrebuje 989 pacijentov. Kot je razvidno iz tabele, je to v zadnjih dneh najnižja številka in kot sem že rekla, prvič po dolgem času smo padli pod 1000 pacijentov. Sedaj pa prehajamo k prvi temi današnje novinarske konference in sicer k testiranju ter številnim vprašanjem, ki so se v medijih in širši javnosti pojavila na to temo v tem tednu. K besedi zato najprej vabim dr. Marija Fafangla iz Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Izvolite. Pozdravljeni. Evo, pa imam besedo. Da vidimo, če uspem danes razložiti na dovolj, dajmo reči, obsežen, ampak vseeno razumljiv način dogajanja okoli hitrih antigenskih testov, zakaj so za nas pomembni, zakaj so pomembni za javno zdravje. In da vidimo, če lahko nekako rešimo to zdaj zamajanje zaupanja v enega najbolj pomembnih
ukrepov, orodij, ki ga imamo za obvladovanje epidemije. Javno zdravstveni pomen hitrih antigenskih testov. Torej. Kot ECDC priporoča, so izjemno pomembno orodje za podkrepitev kapacitet PCR testiranja v državi. In vemo, da Slovenija je nekako platoirala glede naših kapacitet testiranja PCR testov in je bil problem delež pozitivnih je takrat rastel, kar pomeni, da moraš nujno zvišati pač kapacitete testiranja. In kaj se je zgodilo? Nismo uspeli dovolj hitro identificirati bolne, čas do izvida se je podaljševal in ravno to je tisto, ki je VHO in ECDC poudarjata kot pomemben javnozdravstveni pomen hitrih antigenskih testov. Krepitev naših kapacitet za hitro identifikacijo bolnih, njihovo izolacijo in seveda potem obveščanje kontaktov. Pomembno je tudi, da je to orodje kvalitetno. Ne? To je pa seveda ključna predpostavka. Kot epidemiologi ne delujemo in ne obravnavamo samo kvaliteto testa, ampak pa smo pa postavili pogoje, sledeč po priporočilih WHO-ja in ECDC-ja, ki so še strožji, glede kakšno občutljivost in specifičnost mora imeti test, ki je primeren za uporabo v naši državi. To pomeni 90%, vsaj 90% občutljivost in 97% specifičnost. WHO in ECDC tudi priporočata uporabo teh testov v področjih, kjer je virusa veliko, torej visoka prevalenca in tudi kjer je virusa malo. Tako da v vsakih kontekstih uporaba hitrih antigenskih testov, kvalitetnih hitrih antigenskih testov je smiselna. Če lahko naprej. Samo še to, kakšen je roadmap, da vseeno, če imam priložnost, vam podam tisto javno zdravstveno idejo. Javni zdravstveni princip je to, da najdemo okuženih, izoliramo in s tem obvladujemo epidemijo, brez da bi mogli posegati v bolj invazivne, restriktivne ukrepe, kot je recimo lockdown. V tem primeru, vidite, to je članek oziroma komentar v Lancetu, ki nakazuje pot, ki jo javnozdravstveniki, epidemiologi vidimo kot uporabo hitrih antigenskih testov. To pomeni, zelo pomembno je frekvenca, dostopnost, da vsaka oseba, ki rabi, pride takoj do testa in ki se želi testirati, da se lahko testira. In v tem članku imate nanizane naslednje korake. Naslednji koraki so enostavnost odzema vzorca, da bo čim bolj enostaven, to pomeni, da ni invaziven, recimo nazofaringealen bris, ampak je dovolj nos ali karkoli drugega in ekstrem tega je, da so testi na domu vsakega od nas, da se lahko testiraš, preden greš v službo in pač da dobiš tako informacijo, ali si kužen ali si nekužen. To je javno zdravstveni princip. Eno je spremljanje in eno je recimo edino, kar nas najbolj epidemiologe zanima, ki je obvladovanje epidemije same. Zdaj pa gremo naprej. Definicija primera, okoli tega je bilo tudi kar neki nejasnosti, potem kaj se pa zdaj šteje v spremljanje in v statistiko. Ne? Zadeva je taka, ECDC je 3. decembra spremenil definicijo primera, podal je notri pod laboratorijske kriterije, ki so dovoljšni za prijavo pozitivnost pri hitrem antigenskemu testu, so kaveti od spodaj, kakšni so en tehnični dokument, ki opisuje detajle teh testov in kako se uporabljajo in seveda definicija primera v Sloveniji na desni strani ekrana, ki pa povzema ECDC definicijo primera. Torej še enkrat, hitri antigenski testi grejo po ECDC priporočilih v državne statistike. Kar naprej. Zdaj pa to. Uporaba hitrih antigenskih testov pri asimptomatskih je tudi predvidena v tehničnem dokumentu ECDC. Je predvidena tudi pod enim pogojem. To pomeni, nikjer v tem dokumentu, kot vidite, ni potrebne potrditve s PCR testom. Torej, ni obvezna potrditev. Je pa kontekst, ko se test uporablja pri asimptomatičnih, torej pri osebah, ki nimajo simptome bolezni, je pomembno, da je ena pomembna predpostavka, je, da je prevalenca, kar smo rekli prej, da je prisotnost virusa na tistem območju, v tistem kontekstu, ki testiramo, visoka. Ne? Tle je primer nad 10%. V takih primerih nas ne skrbijo lažno pozitivni testi. Ampak v takšnih kontekstih v resnici, kar pravi ECDC, je, da je problem tiste pozitivne osebe, ki jih vseeno izgubimo z hitrim antigenskim testiranjem. To pomeni lažno negativni testi. In to je zdaj zelo pomembno v kontekstu, v katerem naslednji klik, prosim, se uporabljajo hitri antigenski testi na populacijski ravni. ECDC tudi reče, da v trenutku, ko je potrebno, dajmo rečen, circuit breaker lockdown, en prekiniti ta tok in
in eno epidemiološko krivuljo, ki strmo narašča ustaviti, kontekst širše uporabe tudi pri asimptomatičnih hitrih antigenskih testov je smiselna. Ampak še enkrat, ne ste slišali, kavet je v kontekstu visoke prevalence in seveda osnova vsega tega, ki pa epidemiologi vzamemo kot dano, je to, da se uporabijo kvalitetni testi, ki dosegajo standardom in normativom, ki pač morajo dosegati. Takole in tudi v tem primeru je jasno, da benefit tega, da mi izločamo kužne osebe iz epidemiološkega vidika pretehtane tistega lažno pozitivnega, tistega lažno negativnega, zato ker pri obvladovanju epidemije je to najbolj pomembno, ne, da najdemo kužne. Zdaj pa se zadeve zakomplicirajo. Ne? Kar naprej, prosim. Ok, še tole malček prej, glede kako te testi potem performirajo in skušam po domače povedati, kaj pomeni to, da je visoka prevalenca ali da je nizka prevalenca. Ne, test je eden, zdaj zakaj bi to moglo kakorkoli razlikovati? Še en klik, prosim. Dajmo vzeti kontekst, kjer je virusa, smo rekli, 10 prevalenca, torej veliko virusa, ki kroži v populaciji, 10%, torej 10.000 okuženih na 100.000 prebivalstva. Vzamemo dober test. Test, ki ima občutljivost 80% in dajmo reči specifičnost 98% v tisti alineji, vidite. Zdaj, takšen test, če ga uporabljamo v takšnem kontekstu, ko je virusa veliko in gremo loviti bolne s tem testom tam, ko je virusa veliko, vidite, da če pozitivna napovedna vrednost, to pomeni, da vi dobite rezultat testa, ki je pozitiven, zdaj koliko je verjetno, da ste res bolni. No in to je tisti PPV kolumna, še eno nazaj, prosim, in je to čez 80%. Torej, test, ki dobro performira tam, kjer je virusa veliko. Rečeno še z absolutnimi številkami, to pomeni, da dobimo 8000 res okuženih in bolnih oseb, a ne, in 1800 lažno pozitivnih. To pomeni sprejemljivo, ne, v kontekstu visoke prevalence, ker hočemo ustaviti epidemijo. Kaj se zgodi z istim testom? Ne, občutljivo specifično se ne spreminjajo testa, spreminjajo se pa nekako rezultati. Ne. Kaj se zgodi, če pa gremo v kontekst, kjer imamo 1% prevalence virusa? In če pogledamo zdaj na rezultate, ki smo jih imeli pri presejanju v vzgojno-izobraževalnih zavodih, vidimo, da v prvi seansi je bila ta prevalenca 1,3%, po drugi se mi zdi po podatkih MZ-ja 1,4. To pomeni kontekst 1000, a ne obolelih na 100.000 prebivalstva. Test ostane isti, senzitivnost 0,8, specifičnost 0,98. Kaj se zgodi s pozitivno napovedno vrednostjo? Da če vi imate pozitiven test, imate manj kot 30% verjetnosti, da je ta test res pozitiven. Ne? To pomeni, da pri 800 pozitivnih osebah, ki so res pozitivnih, jih je 1980 lažno pozitivnih. In to, klik prosim, ni zaradi nekvalitetnega testa, to gre za statistične zakonitosti in ne za slab test. Zahvaljujem se za ta lep stavek. Dr. Štrumbel iz Nelazoha, ko sva se pogovarjala pred to debato, je ta stavek najdel in sem se odločil, da ga dam kratko na tale slajd. Ampak situacija ni samo to, ne? Zato ker to so značilnosti testa, kar pa se dogaja v Sloveniji vseeno, da smo zaznali, čeprav na NIJZ-ju, na CNB-ju, torej, jaz ne dobivam prijave o negativnih PCR-ju, ampak vseeno iz terena, iz klicov v klicnih centrih, iz medijev, smo zaznali, da so ene gruče, kjer je teh lažno pozitivnih toliko, ki je tudi nekoliko nepričakovano, tudi glede statističnih značilnosti, ne, ki sem ravno kar opisal. In kaj je še večji problem? Jaz sem rekel, da mene lažno pozitivni, lažno negativni ne bremenijo toliko, dokler imamo javno zdravstveni ukrep, ki bo obvladoval epidemijo. To je res, ne? Ampak mi smo v kontekstu tukaj le vseeno, kjer epidemiološki kazalniki usmirjajo vladne ukrepe in vladni ukrepi nekako šofirajo in omejujo pravice prebivalstva do šolanja, do dela, do dejavnosti, do prehoda iz regij. In seveda tukaj le zdaj nastane problem. Ne? Eno je javno zdravstveni aspekt obvladovanja epidemije, eno je, če ena številka, ki vključuje potencialno lažno pozitivne, vpliva na dajmo reči, pravice prebivalstva. Takole. Epidemiologi smo opazili že da iz dogajanja terenu, da se nekaj dogaja s testi tam okoli 27.1. se mi zdi, smo obvestili tudi strokovno skupino in kar kot epidemiologi nas najbolj skrbi, da je stanje na terenu zaskrbljujoče, ker ruši zaupanje v ta ukrep, nekaj eden redkih ukrepov, dajmo reči, ki nas ne omejuje,
v resnici in omogoča obvladovanje epidemije. Toda to je to. Ne? Testiranje je tisto primarno orodje in če se zamaja zaupanje v to iz javnega zdravstvenega koncepta, je katastrofa. Po podatkih množičnega testiranega smo v VIS smo videli, da tista predpostavka visoke prevalence je pod vprašajem. Ne? Druga zadeva, videli smo te gruče, zaznali smo iz pač, dajmo reči praktično v resnici neformalnih poteh, da se dogajajo gruče, kjer test ne performira tako kot pričakovano. Sam NIJZ ni tisti organ ali pa epidemiologi, ki ocenjujemo kvaliteto testa, kot sem rekel, mi smo rekli, kakšen ta test mora biti, ampak vseeno nas je zadeva zaskrbela. Ne? Zato smo včeraj pripravili za odločevalce tudi predlog, konkreten predlog, ne? Kako zdaj iti naprej, kako zagotoviti ta javno zdravstveni ukrep, kako to razložiti, da bo vsem razumljivo in še vedno obvladovati epidemijo na čim bolj učinkovit način. Ne? Predlog epidemiološke stroke je to, da se prične nemudoma s potrjevanjem pozitivnih HGT testov s PCR metodo v primeru, ko je oseba asimptomatska. Okay? Torej, da oseba nima simptomov in da ni epidemiološke povezave, kar po domače povedano pomeni, da ni visoko rizični kontakt okužene osebe. Zakaj ta koncept? Sam sekundo. Zato, ker v primerih pa, ko oseba ima simptome, ali pa ko je visoko rizični kontakt, dajmo reči, da tisto prevalenco, ko smo govorili prej, v tej skupini bolnih je bistveno višja prevalenca COVID-a. Ne? To pomeni, da testi performirajo, kakor v tistem tabeli v prvem slajdu, ki sem vam pokazal, performirajo boljše, ker tam je velika verjetnost, da boš najdel okuženo osebo. To pomeni, kar je zdaj pereče vprašanje, da po takšnem protokolu, ki smo ga na NIJZ pripravljeni speljati, komaj bo Ministrstvo za zdravje dalo navodila terenu, kako bo točno potekalo to potrjevanje, ker ta pot mora biti zelo jasna in dostopna še enkrat, zato ker vseeno potrjevanje HGT pozitivnih oseb mora potekati na varen način in na hiter način. In to je edini način, s katerim seveda izločamo bolne iz populacije. To pomeni, enkrat, ko je teren pripravljen, mi smo kar neki noči delamo na posodobitvi našega sistema elektronskega, ker vas spominjam je štartu iz papirnate oblike, zdaj je neki drugega. In v nacionalno statistiko, kaj bomo torej šteli? V nacionalno statistiko bomo šteli PCR potrjene primere. Tle notri bomo imeli tisti, ki so bile potrjeni s PCR-om a priori, bomo pa imeli tudi te asimptomatske osebe, ki so bile pozitivne s HGT-jem, ki bojo potem potrjene s PCR-om. Take osebe, bi, po našem predlogu vsaj, bi bile edine, ki bi potem prišle v naš sistem. Bi lahko prišle v ta sistem tudi osebe, ki so bile potrjene s HGT testom, torej s hitrim antigenskim testom, v primeru, da so simptomatične ali da imajo ali da so visoko rizični kontakt primera s COVID-om. Zato, ker ravno v takšnih situacijah je tista pozitivna napovedna vrednost višja. Vsekakor pa pričakujem, da je ta delež majhen, ker vemo, da pri simptomatskih je guidelines so priporočila, da gremo uporabljati PCR teste. A ne? V redu. Naše priporočile pistroke naprej. Kaj pa obvezno obdobje? Mi smo pripravljeni, ampak teren rabi nekaj časa, v tem času številke šofirajo naša življenja. Kaj v vmesnem obdobju? V vmesnem obdobju, še enkrat, na CNB avtomatično ne moramo narediti nič, zato ker mi rezultati negativnega PCR testa ne dobimo. Nimamo pravne podlage, da bi to dobili. Tako da neko avtomatično brisanje z naše strani ni mogoče. Mi se moramo nasloniti na izvajalce hitrih antigenskih testov, da nam prijavijo, da je prišlo do neustreznega testiranja, napačnega testa, kakorkoli že, in da je ta oseba za umakniti iz naše baze. In ravno kar danes zamude, a ne, ravno kar to delamo in zaprosimo vse izvajalce, da nam prijavijo takšne primere. Trenutno imamo prijave, mislim, čistimo prijave, ki nam je dal IMI in NLZOH. Okoli nekaj čez 30, verjetno vas zanima, ne, je takšnih in številke, se upravičujem, ker so prišle sedaj, ne, torej, to je analitika, vemo, da naša analitika se popravlja vedno za nazaj, naša baza je živa baza, kar pomeni, da primeri, ki preletijo bolj pozno ali ki se izločijo, update v Excelih in v podatki, ki jih NIJZ podaja, so posodobljeni vedno tudi za nazaj. In zdaj delamo
edini način, ki ni idealen, ampak mislimo, da je edini pravi trenutno, ročno bomo čistili to zadevo, dokler drugi sistem ne bo zaživel, kar je katastrofa, ne, v smislu sistema in na velikih številkah seveda ni znosno, zato drugi sistem bo to zadevo rešil, ampak zaradi nujnosti zadeve gre tle za pač ročne spremembe in ročne posege v bazo, ki se naša IT in podatkovna ekipa ravno kar naredila in danes je bilo potrjenih 1267 primerov, s PCR-em 1009, s HGT-em 258. Je pa prehitro, da vam lahko povem, če je kaj spremenilo za nazaj kakršne koli statistike. Mislim, zihar je spremenilo, ampak tako po številki, ki vem, da jih je bilo izločenih, ne pričakujem, da bo zdaj to bistveno vplivalo na dajmo reči, epidemiološko krivuljo, zagotovo ne. Druga zadeva je pa ta, da marsikaj glede šofiranja ukrepov z, dajmo reči, z vladnim semaforjem, ne? In teh nihanj v podatkih, ki povzročajo nekako sunkovite spremembe, je potrebno razumeti v kontekstu Slovenije kot majhne države številčno. Mi vemo, da naše regije, ravno na Koroškem, majhna nihanja v število primerov povzroča ogromna nihanja v, dajmo reči, vladnem semaforju, tako kot je zastavljen, ne? Kar je pričakovano. Epidemiološko iz vidika epistroke, tista nihanja so ponavadi v enem trendu, ki ne veš točno zdaj, ne, kam gre, ali pa vidiš nakazano porast ali nakazano povišanje, ampak ko pa to transliraš v en zelo jasen ukrep in eno barvo, za majhne regije to pomeni velika skakanja. Ravno zaradi tega epidemiologi smo vseeno odločevalcem priporočali ene ukrepe, ki nekako tudi, dajmo reči, bypassirajo, ne, ta klasičen semafor. Vemo, da smo epidemiologi predlagali, da šole se odprejo do 5. razreda v vseh regijah, ne glede na barvo, in da sledimo pač dogajanju naprej. Epidemiologi smo tudi predlagali, da se ukine omejitev gibanja med občinami in med regijami. Po drugi strani sam tudi vidim manjši učinek v omejitvi gibanja po noči. Zato, ker epidemiološki koncept tega je, da, kako ćemo reči, zmanjšamo interakcije. Okay? Zmanjšamo nevarne interakcije. Ampak ta ukrep, ki na papirju nima dobrih strokovnih podlag, da bi bil dejansko učinkovit, se lahko nekako omili interakcije, ampak če razmišljam kot epidemiolog, zadeva je taka, ne? Limitiramo interakcije, ampak kakšne, če imamo že druge ukrepe, ki zapirajo restauracije, ki imajo zaprte bare, ne? To pomeni, da premikamo, in to je naša največja skrb, premikamo interakcije v notranje prostore na pač nenadzorovan način. Ne? In to je z vidika obvladovanja epidemije vprašljivo, najbolj, ko je ukrep tako dolg za tako dolgo časa. Tako da, vsekakor zdaj okoli testiranja imamo sistem, ki bo začasen, ki bo čistil te podatke in čim prej, ko imamo zeleno luč Ministrstva za zdravje, se preide v potrditev s PCR testi pri asimptomatičnih osebah. Mislimo, da to bo dalo, dodatne varovalke in omogočilo še vedno obvladovanje, dobro obvladovanje epidemije, kar je najbolj ključno. Ne želimo, da testiranje dobi en renome kot nepomemben ukrep, ker je v resnici eno najbolj pomembnih ukrepov, ki jih imamo. Hvala lepa. Hvala lepa. Preden pridemo k vprašanjem, se boste zamenjali še naši tolmački. Sem izmučil osebo, se prevečujem. Ja, vem, ja. Predno dam besedo prvi novinarki, gospe Staši Lozar iz 24, ki jo že vidim na zaslonu. Naj povem, da imamo na Zoomu precejšnje število novinarjev, zato vse lepo prosim oziroma pozivam, da bomo sprejeli samo enega novinarja, eno prijavo na novinarsko hišo. Hkrati novinarje in novinarke prosim, da zastavljajo majhno število vprašanj, ta naj bojo konkretna, usmerjena in jasna. Zdaj pa prvo vprašanje, 24 ur, izvolite. Ja, lep pozdrav. Veste kaj, mene najprej zanima,
kar smo slišali včeraj na terenu, a ne, v bistvu zdravniki so povedali, da je bilo celo navodilo takšno, da je treba vnašati slabši rezultat v evidenco. In me zanima, kdo je za to odgovoren, ker v bistvu zdaj zelo lahkotno se je slišalo, a ne, v naprej bomo pač te teste preverjali, na terenu se je ves čas preverjalo s PCR testi, ampak se ni zavedlo teh stvari v evidence. Potem me zanima, zakaj se teh evidenc ne da pač računalniško, mislim, se smo leta 2021, kaj bo zdaj to pomenilo, da boste vi pač ročno to vnašali. In me zanima, glede na to, da so v bistvu številke dost velike, a boste tudi kakšne teste izločili, a boste kaj zamenjali, mislim, boste koga iz teh iger v bistvu izločili zaradi tega, ker so pač povzročali pa 146 primerov na Gorenjskem ni malo. Regija bi skoraj prišla v črno fazo, če očitno novinari na to ne bi opozorili. Kdo je odgovoren in prosim za odgovor na vsa tri vprašanja? Seveda, odgovor na vsa tri vprašanja. Navodila o vnosu slabše kakovostnega testa. Ne? To prvič slišim. Vsekakor vsi testi, ki se upravljajo, se pač morajo pač beležiti in poročati. Okay? Aha, v kamero to, kjer se upravičujem. Vsi testi se morajo beležiti in poročati. To pomeni HGT testi in PCR testi. PCR testi kot za spremljanje nalezljivih bolezni mi dobivamo samo pozitivne. Kar pomeni, da v centralni register prebivalstva, podatkih o pacijentov, CRPP, kjer mi dobivamo podatke, se pa zlivajo tako pozitivni kot negativni testi. V redu? Odločitev ne, NIJZ-ja, da se nekaj briše samo na podlagi v resnici negativnega izvida, ki ga NIJZ ne dobi, ne, ki ga CNB ne dobi, pač seveda ni strokovno utemeljena. Ker še enkrat, oseba, ki pa ima simptome, ne, mogoče pa je vseeno rekla, da nima simptome, ampak glava je vseeno bolela, ne, pa ni bila lih v redu. In gre svojemu zdravniku in dobi PCR negativen test, ne, to je veliko tveganje tako osebo a priori črtati iz seznama, ker tudi PCR test ima svoje omejitve. Tudi sigurno NIJZ ali pa na nalezljivih bolezni, čeprav ne dobivam te negativne PCR teste, še enkrat, ne, da bi lastno ročno, lastno pesno črtali iz baze, a razumete, da to je totalen bajas v nasprotno smer. In ko prvi tak je črtan in povzroči izbruh, se vemo, kaj se bo zgodilo, a ne? Iz vidika obvladovanja epidemije. To pomeni, da seveda slonimo na prijavi, ko je po oceni izbranega zdravnika, izvajalca hitrega antigenskega testa, ta test res lažno pozitiven. A ne? To pomeni, da se je izključilo, da gre za HGT. In v tem primeru, ko NIJZ dobi prijavo, mi to počistimo iz baze. To je bilo prvo vprašanje, nekako prvo in drugi protokol. In zdaj vam je jasno, zakaj mora biti ta zadeva ročna. Ne? Zato, ker mi tudi nimamo pravne podlage, da bi kakorkoli dobili negativen PCR test in negativen PCR test sam po sebi, sam tako, ne pomeni brisanje iz baze. Kar naenkrat. Presoja je malo daljša okoli tega. Ne? In zato in je katastrofa to, kar bomo delali zdaj ročno. Ne? Mislim, z naše strani dela, ker bomo imeli eno ročno bremenitev, ki bo absurdna. Ampak absurdna je zaradi tega, ker način, vemo, da izvajalci HGT, mreža izvajalcev HGT, ni tista klasična laboratorijska mreža. Okay? Je številni izvajalci in ni računalniškega sistema, kako bi ta podatek enostavno in digitalno in pršel takoj v naše baze in se izločil. Zato te druge rešitve ni. Rešitev, ki smo pa predlagali, pa vseeno bo dala to varovalko, ne? Da do tega ne bo prišlo. Še vedno se bomo pa slonili, ker tudi v onem drugem sistemu, ne me narobe razumeti, bo prišlo do napake, ker tudi test je lahko napačen narejen, laboratorij se zmoti, nekaj se zgodi. V tistem primeru bomo še vedno slonili na to, da dobimo pač prijavo o umiku enega specifičnega testa in bomo tašen specifičen test umaknili. Zdaj pa še tretje vprašanje je bilo, pa mislim, da je bilo bolj o nabavah kakšnih testov, ali v tem stilu ste sprašvala, tukaj le pa, to pa o nabavih testov, pa kot epidemiologija nima nič. Mi smo samo definicijo in kakšne so zahteve in kakšno kvaliteto testov mi želimo na terenu, da se uporablja. To smo jasno kot epidemiologi definirali. Hvala lepa. Naslednje vprašanje zastavljajo Primorske novice. Ja, dober dan, Jana Krebel tukaj. Kakšno uro nazaj smo dobili iz občine Nova Gorica, pa njihova opozorila, da je bilo v januarju v Goriške regiji opravljeno bistveno več
PCR testov, kot, oziroma občutno več PCR testov kot pa v drugih regijah v Sloveniji, da so posledično zaradi tega potrdili več pozitivnih primerov in posledično bi zaradi tega črna regija. Pa me zanima, kako vi to komentirate, te njihove trditve, da so bili v bistvu, da se jim je zgodila krivica, pa ali je prav, da se pri določanju vladnih ukrepov, sproščanju, zaostrovanju upoštevajo te absolutne številke, ne, koliko je bilo okuženih v neki regiji. Ne vem, ja, veš, če sem čisto prav razumel. Torej, da v Gorici, da so testirali več s PCR-i in zaradi tega se jim zgodi krivica. Ali lahko prosim ponovite, nisem čisto razumel vprašanje. So opravili več v januarju več PCR testov kot v drugih statističnih regijah. Da so zaradi tega, zaradi večjega števila PCR testov potrdili večje število pozitivnih oseb in ker so imeli več pozitivnih oseb na 100 tisoč prebivalcev, so padli v črno regijo. To je čist prevržen koncept, ne? Mislim, oni so pohvalno naredili više število PCR testov in so izločili kužne, ne? Mislim, seveda številke so pač, če šofiramo, dajmo reči, ene vladne ukrepe na podlagi incidence, to se bo zgodilo. Ampak zamislite, kaj bi se zgodilo njim, če ne bi izločili vse te pozitivne, ki so jih očitno imeli. Veste, kaj se vam bi zgodilo? Da če 14 dni bi imeli tako krivuljo smrti in potem bi se držali za glavo, kaj se dogaja v Gorici. Ne? In mislim, pohvalno, kaj so testirali s PCR-em. PCR še enkrat, vse ste videli čisto na začetku. PCR je preferencialna metoda. Če bi jaz se lahko odločil in bi imeli neomejeno kapacitet in bi turnaround time, torej čas od tega, da se greš testirati ali da imaš prvi simptom in prideš do rezultata s PCR-em, bil za vse dostopen tako, dajmo uporabljati samo PCR-je, se to je jasno. Ne? Ampak problem je, ko ni teh PCR kapacitet dovolj. Tako da to je moj komentar na to goriško situacijo. Hvala. Naslednje vprašanje zastavlja Dnevnik. Lepo zdrav, Tomaž Klipšet pri telefonu oziroma na zvezi z Dnevnika. Dejali ste, da ste postavili merila kvalitete testov, ki naj se uporabljajo na terenu hitrih testov. Že laboratorijska validacija je pokazala, da testi UDBio teh standardov ne izpolnjujejo. Ali ocenjujete, da še lahko nadaljujemo z uporabo hitrih testov, ki jih je dobavil MyVetPharm? In ali ste s tem zvezi kaj sporočili predsedniku vlade in ministrstvu za zdravje? Morda, da je treba testiranje s temi konkretnimi, s temi hitrimi testi ustaviti? Pa še s tem zvezi mi zanima, kakšna bi bila alternativa za ohranjanje odprtih šol, če se odpovemo testom UDBio, ki jih je dobavil MyVetPharm. Hvala lepa za odgovore. Ja, hvala. Takole, glede same, mi smo postavili pogoje, kakšni testi naj se uporabljajo. Validacijo in dejansko šifrante, ki v naši bazi izločijo test kot kvaliteten ali nekvaliteten, pridobivamo iz Ministrstva za zdravje. In to je ta del. Ne? Torej, v Nacionalni inštitut za javno zdravje, glede same kvalitete posamičnega testa, v to pač ne moramo stopati. Ste pa videl, da smo iz neuradnih podatkov zaznali ene anomalije. Čeprav to ni naše delo, a ne, zaznati te anomalije, pač so te anomalije bili najdene na terenu in smo pač opazili te gruče in smo pač obvestili odločevalce in smo tudi prišli s predlogom, kako bi naredili. Zdaj, če je pa za dotično kvaliteto testa nekaj narobe, seveda moje mnenje je, da ta test se nam ne sme več uporabljati. Ne? Ampak jaz teh dostopa niti do teh podatkov, da bi lahko to oceno podal, pač nimam. Imamo pa opažanja, ki ste jih opazili tudi vi z terena, ki smo jih opazili vsi in zraven smo jih pa še okrepili, mislim, z našim epidemiološkem vidiku na epidemiološko sliko in prevalenco v državi in je prišel ta predlog, pač, ki smo ga naredila. Ne? Zdaj pa, kako pa vzdrževati odprte šole, če bi prišlo do pomankanja testov, ne? Če bi te recimo bili umaknjeni, če sem prav razumel vprašanje, je pa, mislim, seveda prioritetna nabrava kvalitetnih, novih testov, a ne takšni, ki ustrezajo vsem standardom, je seveda pomembna. Veste pa, da itak epidemiologi nismo nikoli bili za obvezno testiranje masovno ob odpiranju šol. Naš predlog je ta, da je za šolnike testiranje vedno dostopno, kadarkoli se odločijo. Ne? In to, da ni na en dan masovno, ampak da pač je pač dostopno. Če pa bi ostalo na tem masovnem načinu, pa vseeno, če vam lahko še malo brainstormam, pa s tem, da bo zdaj potrebna PCR potrditev, potem pa bo mogoče te boljši predlog so testiranje v petkih, potrditve v soboto in bi dalo malo bolj lufta
da jim rečem tudi staršem in vsem, kaj se bo potem zgodilo v tisti ponedeljek, ne, da so v razredu za osebe, ki ne vemo, če so pozitivne ali negativne. Upam, da sem odgovoril. Hvala lepa. Naslednje vprašanje zastavlja Svet na kanalu A. Gospod Pofanga, lepo pozdravljeni. Kaj je torej vzrok, oziroma kaj je možen vzrok za te napačne rezultate? Je to napačno ravnanje s testi ali je dejansko možna slaba kvaliteta testov? Potem me zanima še, kako velik odločevalec bi po vašem mnenju mogla biti cena hitrih testov, pa mogoče v primerjavi povezava med ceno in kvaliteto na drugi strani. Pa še, če lahko poveste, kakšno pa je bilo mnenje strokovne skupine na vse te vaše predloge, o katerih ste malo prej govorili. Hvala. Ja. Ok. Prvo vprašanje, da mislim še enkrat. Čujem. Kaj je dejansko lahko vzrok za te lažne rezultate? To. In ko s papirjem imam ponavadi rajše, da uspem iti čez vsa ta vprašanja. Vzrok, težko, ne? Jaz nimam dovolj podatkov, da bi lahko dal prst in rekel tale. Ne? Je pa velik test, o katerih lahko razmišljamo in ne moram jih izključiti. Ne? Eno so seveda statistične danosti, ampak seveda to kopičenje v enih gručah ne govori ravno v prid ene take zadeve pretirano. Vemo, da te testi so občutljivi na temperaturo. Če so shranjeni pod 2 stopinji, lahko pride potem do stopanja. Vemo, da pri uporabi je zelo pomembna kontrola in tudi potem v samo tehnični izvedbi so lahko gepi. Ne? Tukaj je možnosti veliko in jaz samo da bi trdil o kvaliteti testa, brez da imam podatke, pač ne moram. Ne? Tako da tle je naš epidemiološki predlog, torej sloni na največji možni previdnosti. In če pa potem so drugi podatki, ki jih imajo pač odločevalci, bo izkazali, da je vseeno dvom v kvaliteti, pa seveda je jasno, kakšna mora biti pot. Ne? Ne glede na to. Potem rešitev, kako brez testov naprej, bomo pač reševali kasneje. Pomembno je, ampak pomembno je, da ta pristop testiranja in dostopnosti s hitrimi antigenskimi testi, ki so kvalitetni, ostaja v državi. Ne, za obvladovanje epidemije je to zelo pomembno. Zdaj treba najti pot. Ne, če so to drugi testi, so pač to drugi testi. Ker mene, če mene vprašate o ceni, mene kot epidemiolog, mislim, seveda javno zdravstveno usmirjamo resurse na najbolj učinkovit način. Ampak ne vem, namesto da bi dali 28 milijonov evrov za en scale-up contact tracinga, ko trenutno je zelo učinkovit, mogoče bi pa rajši dali pač več resursov v testiranje, ki je prvega pomena, da okužene izločimo in isto te resurse potem rajši uložili v zelo pametne ukrepe, kot je 100% nadomestilo za izolacijo, 100% nadomestilo za karanteno. Takšni so učinkoviti ukrepi. Hvala lepa. Vidim, da je vprašanj res kar precej. Dr. Fafangel je veliko odgovorov že podal. Imamo še 3 goste, tako da imamo še 2 prijavi novinarjev, te bomo še sprejeli. Oba pa prosim, da oziroma obe novinarki, da res postavljate kratka in jasna vprašanja. Delo, beseda je vaša. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu, vsi skupaj. Moje ime je Brigitte Ferlič-Kajnar, sem z Dela. Zanima me pa sledeče, vrnila bi se spet na beleženje podatkov, na statistiko, na spremljanje tega. In sicer me zanima sledeče. Sistemske rešitve glede beleženja podatkov bi morale biti sprejete na nacionalni ravni. Tudi včeraj smo vašo kolegico, gospod Fafangel z NIJZ-ja, slišali, da niso določeni točni algoritmi glede beleženja teh negativnih testov oziroma lažnih testov. Pa me zanima, zakaj do tega časa to ni bilo urejeno oziroma kdaj bo zdaj urejeno. Potem bi se pa še navezala, kako sicer poteka zbiranje podatkov okuženih, do katere ure točno tekočega dne se te podatki zbirajo, ki jih potem objavite naslednjega dne, katere ustanove vse so dolžne pošiljati podatke, pa jih katere od ustanov ne pošiljajo oziroma nočejo posredovati. To je zaenkrat z moje strani, hvala za odgovore. Ja, hvala lepa za vprašanja. V redu. Glede
toka podatkov za epidemiološko spremljanje. Ne? To je tisti ključen del, kjer pač strižemo. Ne? Eno je diagnostika, ker se dela ena na ena na posamični primer, eno je epidemiološko spremljanje. Mislim, veste, ko vsak epidemiolog gleda trenutno stanje, se mu zdi bizarno, ne? Zato ker mi vemo, da epidemiološko spremljanje nenalezljive bolezni ni točno na en primer, ampak ravno v to gremo. Ne? Mislim, vse je jasno. Ne? Ko imamo zelo majhne številke, ki spremenijo drastično ene ukrepe, je jasno. Razumete, iz vidika epidemiološkega spremljanja, ne, pod predpostavkah, da so kvalitetni testi, ne, in da se deluje v območju visoke prevalence, cel sistem protokola ECDC in NIJZ-ja popolnoma sprejemljiv za spremljanje dogajanja v državi in za obvladovanje epidemije. In ko se najde takšen signal, se temu reče, z terena, ne, da je nekaj narobe, se pa potem pri tem testiranju pač popraviti. Po domače povedano, to je potekalo tako vedno, ne, mislim, je diagnostika in potem kliniki in mikrobiologi, če vidijo, da nekaj ne klapa, ne, potem primer pač odjavijo. Ne, po domače povedano, in gre potem iz analitike ven. Ne. Zdaj smo pa prešli, vse veste, v sistem, kjer je pač te zadeve morajo potekati skoraj live. Ne. Iz papirologije, ne, ki je letno poročilo bilo na koncu leta enkrat, ne, za mudo, pred časom, zdaj pa ta zadeva mora biti urejena live. Tako da ta tok podatkov, ne moram citirati Nedo, nisem dlih slišal ta del njene, dr. Hudopiskove, včeraj, glede to, toka podatkov. Ampak jasno je, da mi kot NIJZ en negativni izvid kot CNB, kot epidemiologik in kot baza spremljanja COVID-a, ne dobimo negativni izvid. Tako je jasno, da ta pot more iti mimo normalnega digitalnega sedaj toka podatkov. In pač ta sistem je takšen in bo še vedno takšen od odjave. Ampak zdaj, glede na dogajanje na terenu, bo ena omejitev v načinu preverjanja takšnih primerov predno sploh pridejo v sistem. In sedaj sistem. Ne? Sistem je pa zdaj sodoben. Ne? Takšen, ki mora biti. Torej, vsi izvajalci, laboratoriji in izvajalci hitrih antigenskih testov morajo poročati pozitivne in negativne rezultate testiranja v CRPP. Ne? V centralni register pacientovih podatkov pacienti. Iz tam z našimi algoritmi poberemo tisto, za katero imamo pravno podlago, pozitivni primeri, ne? In ki je skladno z definicijo primera trenutno v veljavi. To pomeni, ne, da je tiste tri točke, ki ste videli prej. Ne? In to je avtomatsko preneseno, MySQL baza, rukne v naš sistem in gre v skripte, ki se uporabljajo za analitiko in istočasno gre, dajmo poenostaviti, v klicne centre, kjer dobijo plahto za anketirati tisti primer. Okay. In to se dogaja, catchment je vse, kar je bilo narejeno prejšnji dan, 0000, avtomatsko generirano, brez nobenih ročnih vnosov. Enkrat, ko je ta baza zapečatena in v naših sistemih, trenutno naša podatkovna ekipa zažene skripte, potem seveda preverja konzistenco, preverja, če je kakšna napaka. Veste, kaj še delamo? Nadgrajujemo non-stop, ne, ker so zahteve non-stop drugačne. Recimo, včeraj je prišlo do nekaj zamikov zaradi pač tega tehnične spremembe. To pot, ki sem vam opisal preko CRPP-ja, je nastala s časom, ker je bila zelo zahtevna. Za en čas je po eni drugi paralelni poti so pa leteli notri PCR testi. Včeraj smo totalno preklopili v to drugo pot, ker vse leti preko CRPP-ja, no, če vam to je kaj v pomoč. Ampak po drugi strani smo pa tudi v izpisih včerajšnjih dodali točno po vsakem datumu število opravljenih testov cepljen z enim ali z dvemi odmirki. Tega prej nismo imeli. Do zdaj ste imeli samo kumulativno številko, ki je rasla, ampak vemo, ker je baza živa, da ta kumulativna, ti si lahko bil cepljen, če danes je šlo gor za 10 cepljenih, teh cepljenih do sedaj se je lahko zgodilo včeraj ali pa 3 tedne nazaj. Zdaj pa imamo po dnevih, po vsakem dnevu, kakšen je ta status. Ne? In potem pride do kakšne zamude, ki upgradimo naš sistem. Teda, mislim, hitro v tekom urgence, največje javnozdravstvene urgence v zadnjih letih smo postavili iz nule digitalen sistem praktično živega spremljanja COVID-a. Jaz sem izjemno ponosen na moje kolege, IT službo, oba Tomaža in mislim, po moje so krasni. Super, hvala lepa. Pa še zadnje vprašanje, ki ga zastavlja STA. Izvolite. Živjo, Anja
Gorenice STA. Mene pa zanima, kdaj ste epidemiologi predlagali odprtje šol za vse učence do 5. razreda, torej ne glede na obarvanost regije, in pa kdaj ste predlagali ukinitev omejitve gibanja na regije in občine, če ste dobili kakšen odziv strani vlade oziroma ministrstva za zdravje, kakšen je bil ta odziv in če ga niste, kako to razumete? Hvala. Jaz se bom pravičil, točen datum vam ne bom dal, bom pač prosil PR službo, da vam da točen datum dopisa, ker zagotovo bom. Ampak okoli šolah je bilo to itak ustno rečeno neštetokrat in zadnji dopis pa je, ne vem, prejšnjega meseca po moje enkrat, ne? Tako da zagotovo pred odpiranjem, no? Zagotovo pred odpiranjem in pred prvim množičnim testiranjem. To je eno. Mislim, da pa v ponedeljek je šel vladni dopis ven glede regij in prestopa. To smo včeraj lahko odločevalcem še enkrat prikazali, ampak mislim, da bo v obravnavi kasneje. No, mislim, ne odločitve, da bi jo seveda ni še sprejete. Dr. Fafangel, hvala lepa za predstavitev, vsa pojasnila, odgovore in predvsem, da ste se vzeli toliko časa za nas. Hvala lepa, hvala vsem, posrečno. Na oder pa sedaj vabim našega drugega gosta, gospoda Andreja Štera, vodjo konzularne službe iz Ministrstva za zunanje zadeve. Preden pa začnete svojo predstavitvijo, se boste zamenjali še naši tolmački. Izvolite, beseda je vaša. Pozdravljeni. Jaz bom v uvodnih besedah krajši. Glavno vprašanje, ki ta čas vznemirja ali pa nagovarja slovensko javnost, je, ali so že nastopili pogoji za normalno ali pa normalnejše potovanje po svetu. Moj odgovor je tak, kot je bil prej. Mogoče bo kdo razočaran. Mogoče bo kdo žalosten, ampak priporočilo in to močno, podčrtano priporočilo slovenske konzularne službe je, da se potovanju, če je le možno, odpovemo oziroma ga prestavimo na kasnejše razmere, za katere vsi skupaj upamo in si želimo in delamo za to, da bi bile čim prej ugodnejše. Javnost je seveda nagovorjena s številnimi primeri, ki naj bi potrjevali nasprotno. Jaz sem si zato prinesel sabo eno od številnih, zares številnih pisem in vprašanj, ki jih prijemamo po elektronski poti, številna tudi po telefonu. Izbral sem eno, ki je vljudnejše in brez kakšnih zabeljenih izrazov in pravi nekako takole. Spoštovani, zanima me, ko gledam na družbenih omrežjih potovanja Slovencev v tople kraje, mi smo pa v regiji zaprti. Jaz iz Komende ne smem v Kranjsko regijo. Gledam fotografije Branko Đurič z Kanarskih otokov, Helena Blagne nekje v Tropih, influencerka Alja Perne v Punta Cani v Dominikanski republiki, Senka Umek v Dubaju, tri pikice. Ne vem, no. Pozdrav in podpis. Torej, nisem si brez razloga izbral takega sporočila. Zdaj, razmere po svetu niso ugodnejše, kot so bile recimo pred tednom ali pa pred mesecem ali pa lansko leto. Številne države v naši regiji pa tudi po svetu, nekatere med tistimi, ki so tukaj navedene kot cilj takih sanjskih potovanj, so drastično, nekatere zelo definitivno preprečile in prepovedale tako vstop, kot tudi izstop. Mednje, na primer, sodi Brazilija, ki je za velik del Južne Amerike pravzaprav ciljna destinacija, odkudar se potem leti kamorkoli drugam. Od 1. februarja, torej od 3 dni nazaj, Brazilija ne sprejema več potnikov in ne omogoča potovanje iz Brazilije. Torej, če kdo od teh predstavnikov slovenske strade ali pa tistih, ki se jim mudi zapraviti svoj denar, letuje ali pa potuje preko Brazilije, bo lahko dolgo časa ostal tam, kjer je.
ne potujejo vsi preko Brazilije, ampak tisti, ki so v Združenem kraljestvu in so imeli ali pa imajo letalsko karto preko Frankfurta, kar je praktično edina realna povezava za letalski promet do Ljubljane, si bodo morali najti eno drugo povezavo, kajti Frankfurt in Nemčija ne omogoča več tranzitnega potovanja iz Združenega kraljestva, ki ga seveda tretirajo prvič kot tretjo državo, ni več članica Evropske unije, in tudi kot tisto, ki je izpostavljena britanskemu sevu virusa COVID-19. To so vse okoliščine, ki popolnoma spremenijo sicer znane poti za Slovence, ki želijo potovati v tujino. Seveda, naše priporočilo še vedno ostaja priporočilo, ni prepoved, ni ukaz, ni preprečevanje. Ukvarjamo se seveda s tistimi, ki imajo razlog, da nujno potujejo. To so potovanja, ki imajo zdravstveno indikacijo, to so potovanja tistih, ki mogoče iščejo možnost, da zaključijo kakšno študijsko obveznost ali pa ki imajo nujne poslovne razloge, kakšne osebne razloge, ki so nujne narave. Ampak naj povem še enkrat, ne moremo se in ne bomo se mogli ukvarjati z pomočjo tistim, ki bodo pri takem potovanju, ki so si ga zamislili, nekje nasedli, nekje obtičali, ali bi se jim potovalni načrt v negativno smer spremenil. Ne bomo se, zato ker se ne moremo, ker tudi nikomur ne moremo verjeti ali pa nikoli ne moremo potrditi, da bi kjerkoli na svetu bil še kdo, ki bi ga presenetilo, da je v tem času prisotna pandemija, ki dramatično vpliva na naše siceršnje življenjske pogoje, tudi na potovanja. Zdaj, jaz vem, da je zelo veliko konkretnih vprašanj, ampak dajmo se v nadaljevanju usmeriti, jaz bom z veseljem odgovoril na tisto, kar bi mogoče novinarje zanimalo, ampak dajmo se usmeriti na tisto, kar je splošnega pomena, ker na konkretna vprašanja, ki se nanašajo na mogoče posebno konkretno osebo, je v takem okolju včasih zaradi osebnih podatkov težko odgovoriti. Hvala lepa za te uvodne besede. Besedo dajem našim novinarjem. Imamo kakšno vprašanje za našega gosta. Imamo prijave. Prvo vprašanje zastavlja novinarka Sveta na Kanalu A. Izvolite. Gospod Šter, lepo pozdravljeni. Mogoče sem na začetku preslišala, a ste v zadnjem času opazili večje povpraševanje po vaši pomoči ljudi, ki mogoče obtičijo nekje v tujini? Večje ne, pač pa stalno. Torej, ne omenim samo eno od takih sanskih destinacij, ki je večkrat omenjen tudi Zanzibar. Torej, kar nekaj skupin, manjših skupin, se je zaustavilo ali pa se je njihovo potovanje prekinilo že na izhodnem evropskem letališču, zato ker niso izpolnjevali pogojev, da bi lahko odpotovali iz Amsterdama ali iz Pariza v Tanzanijo. In to je vsaj zame en dokaz, da je za tistega, ki trži takšno turistično storitev, je pomembno samo, da proda. Ker agencija se v tistih primerih nikaj pride izkazala. Vsaj v dveh primerih smo bili priča temu, da so se morali že prvi dan potovanja obrniti in potovati nazaj domov. Tako da povečanega števila teh ni, so pa to iz mojih izkušenj sodeč taka netipska potovanja, ki se pojavljajo zdaj prav v tem konkretnem času. Hvala. Naslednje vprašanje zastavlja 24 ur. Lepo zdravo. Eno vprašanje. Veliko ljudi se v zadnjem času že pogovarja o tem, kam na poletni dopust, seveda Hrvaška še ostaja med najpriljubljenejšimi destinacijami za Slovence in me zanima, kako bo letos s tem, je že kaj znanega, bomo potrebovali recimo kakšne posebne
ukrepe, se bo Hrvaško odpirala. Vem, da je to še zelo zgodnje vprašanje, morda prezgodnje, ampak vseeno, če lahko že kaj špekuliramo v tej smeri. Ja, hvala za vprašanje. Zdaj to zahteva malo vedeževalskih sposobnosti. Kot sem uvodoma rekel, mi si vsi želimo in si prizadevamo, da bi bila potovanja omogočena in varna. Zdaj, dovolite mi tudi z moje strani eno špekulacijo. Zelo težko je podpreti prizadevanje v smeri, da bi odšli v drugo državo, pa tudi, če je to sosednja država Hrvaška, ki jo poznamo za tist zaliv, kamor gremo pravzaprav za vsak kamen, ampak gremo pa tja zato, da bi tam počeli nekaj takega, kar doma ne moremo. Torej, vedeti moramo, da so Hrvatije kot naši sosedje tudi soočeni s težko situacijo, zabeljeno še z eno naravno nesrečo, ki še vedno močno vpliva na njihove razmere in seveda bodo tudi oni namenili gostoljubje našim gostom, ampak ne bodo pa delali nemogočega, niti ne bodo omogočali tistega, kar bi bil mogoče izgovor za koga, ki bi potoval, ki bi želel potovati na Hrvaško. Upamo pa, da bo dopustniška sezona že nekoliko razbremenjena, če se bomo držali opozorili na svetov, ki smo jih prej slišali od epidemiološke stroke. Hvala lepa. Vprašanje imajo tudi pri STA. Izvolite. Ja, dober dan, Maja Cerkovnik z STA. Jaz bi imela pa eno vprašanje, če ima zunanje ministrstvo mogoče podatke, koliko Slovencev potuje v tujino, pa po kakšni pomoči najpogosteje sprašujejo oziroma s kakšnimi težavami se obračajo na ministrstvo zdaj v teh časih. Hvala lepa. Ja, na prvo vprašanje je odgovor zelo enostaven. Nimamo tega podatka, sem prepričan, da ga tudi sicer državni organi v Sloveniji nimajo, ker nihče ni dolžan se javljati ali pa sporočati, da gre oziroma da je prišel nazaj. Tudi ne želimo si teh razmer. Zdaj, kakšna pomoč je največkrat pričakovana? Recimo, da je to nasvet tistim, ki se odpravljajo na pot, pa niso to kakšna, večinoma niso kakšna dolga potovanja in zlasti se angažiramo takrat, kadar je posredi kakšna medicinska storitev, kadar je posredi kakšno napovedano ali urgentno zdravljenje, ali pa kadar je prevoz kakšnega bolnika na medicinski poseg. Teh primerov ni zelo, zelo veliko, vsak pa je takšen, kjer je potrebno hitro, strokovno in tudi etično, primerno, podprto ravnanje. Večinoma nam uspe, mogoče pa kakšen primer se tudi zaključi tako, da zadovoljstvo ni največje. Hvala tudi za ta odgovor. Še kakšno vprašanje? Ste odgovorili na vse? Hvala lepa še enkrat. Na odr pa sedaj vabim našo tretjo gostjo danes, inšpektorico gospode Ano Poca iz Zdravstvenega inšpektorata. Izvolite, lepo prosim tudi za vašo predstavitev. Dobar dan, jaz bom pa kot običajno predstavila tedensko poročilo o izvedenih inšpekcijskih nadzorih v zvezi z obvladovanjem COVID-19 za obdobje od 25. do vključno 31. januarja. Skupno število opravljenih nadzorov inšpekcijskih organov, določenih za nadzor v PKP-7, je bilo 3633. Izrečenih je bilo 33 prekrškovnih sankcij, 335 opozoril po zakonu o prekrških in 101 upravni ukrep. Zdravstveni inšpektorat je od tega opravil 1077 nadzorov, izrekel pa 25 prekrškovnih sankcij, 103 opozorila in 12 upravnih ukrepov. V gostinstvu je bilo tokrat opravljenih 168 nadzorov in izrečenih 18 prekrškovnih sankcij, 23 opozoril in 3 odločbe o prepovedi. Na področju drugih storitvenih dejavnosti je bilo nadzorov 467, izrečenih 7 prekrškovnih sankcij ter skupno 27 opozoril, pa tudi 3 odločbe o prepovedi dejavnosti.
Število nadzorov na zunanjih javnih površinah je bilo 258, pri čemer smo izrekli 56 opozoril, v večstanovanjskih stavbah pa so bila pri 184 nadzorih izrečena skupno 3 opozorila. Inšpektori so bili v soboto in nedeljo prisotni na 8 izletniških točkah, kjer razen nekaj primerov nepravilnega nošenja zaščitnih mask neskladnosti niso bile ugotovljene. Za prihajajoči konec tedna pa skupaj s policijo ter inšpektoratom za infrastrukturo napovedujemo poostren nadzor na obratujočih smučiščih v rdečih statističnih regijah s poudarkom na redu na smučiščih in upoštevanju priporočil Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Kar se tiče nadzorov nad izvajanjem cepljenja proti COVID-19, je zdravstveni inšpektorat opravil inšpekcijski nadzor še na dodatnih 22 cepilnih mestih. Do sedaj je bilo tako skupno opravljenih 95 nadzorov. Na podlagi podatkov prejetih strani izvajalcev cepljenja je bilo v zadnjem sklopu nadzorov ugotovljeno, da je pri 14 izvajalcih cepljenje potekalo v skladu z nacionalno strategijo, pri 8 zavezancih pa so bile ugotovljene neskladnosti in sicer cepljenje posameznikov, ki ne sodijo v prednostne skupine nacionalne strategije. Ugotovitve kažejo, da je bilo skladno strategijo upravljenih skoraj 99% cepljen. Zdravstveni inšpektorat je v okviru vseh do sedaj opravljenih nadzorov izdal ureditveno odločbo 10 zavezancem, s katero jim je bilo naloženo opravljanje cepljenja v skladu z nacionalno strategijo. Odločba je bila izdana naslednjim zavezancem: Splošne bolnišnice Novo mesto, Nova Gorica in Jesenice, Psihiatrični bolnišnici Ormož in Begunje ter zdravstvenim domovom Velenje, Domžale, Grosuplje, Nova Gorica in Ilirska Bistrica. Več postopkov inšpektorata na področju nadzora cepljenja se pa še nadaljuje. Od ponovnega začetka pouka se je do vključno srede 3.2. nadzor opravil na nekaj več kot 100 lokacijah pred vrtci in šolami. Samo v 7 primerih smo zaznali nepravilno nošenje zaščitne maske, za kar so bila izrečena opozorila. Zbiranja pred šolami in vrtci ter v bližnji okolici pa ni bilo. Zaznali pa smo seveda proteste, ki so se po državi odvijali v zvezi s ponovnim zapiranjem šol v določenih regijah. Ne glede na pozive na socialnih omrežjih, naj udeleženci spoštujejo priporočila Nacionalnega inštituta za javno zdravje, da se torej protesta udeležijo z zaščitnimi maskami in vzdržujejo primerno razdaljo, v izogib napačnemu razumevanju opozarjamo, da gre pri takšnem načinu izražanja mnenja za zbiranje, ki je z vladnim odlokom prepovedano. Epidemiološka situacija v Sloveniji žal še ne dovoljuje sproščanja ukrepov, zato danes ponovno apeliramo na spoštovanje vseh veljavnih odlokov v povezavi s preprečevanjem širjenja virusa COVID-19. Hvala za pozornost. Hvala lepa, medtem ko čakamo na prijave novinarjev, se bosta novih zamenjali naši tolmački. Imamo kakšno vprašanje za gospo Poca? Kot kaže, ste bila dovolj govorna sama, tako da hvala lepa. Na odr pa sedaj vabim še našega 4. in s tem zadnjega gosta danes, gospoda Tomaža Pečjaka, namestnika generalnega direktorja policije. Izvolite. Spoštovani, najprej lep pozdrav v imenu slovenske policije. Tako kot seveda vsak teden bom v prvem delu predstavil poročilo o aktivnostih policije, povezane z ukrepi za preprečevanje širjenja epidemije COVID-19 v zadnjem tednu dni, torej od četrtka 28. januarja do vključno včeraj, srede 3. februarja 2021. Potem za konec pa bom predstavil še nekaj aktualnih informacij. Torej najprej k statističnem pregledu poročila o delovanju policije, ki seveda v svojem rednem delu in nalogah izvaja tudi nadzore nad izvajanjem določb odlokov, ki urejajo posamezne ukrepe za preprečevanje širjenja virusa. V večini primerov gre tu za nadzore nad ukrepi s področja omejitve gibanja, zbiranja in potovanja ljudi. Na prvi grafikonu vidite, da smo v zadnjih 7 dneh od četrtka 28. januarja do srede 3. februarja policisti ob rednih nalogah iz naše pristojnosti opravili še več kot 16.000 nadzorov na krajih glede izvanja določb vladnih odlokov. Dnevno je to v poprečju
preko 2290 nadzorov. Nekatere nadzore smo pravili tudi na podlagi 86 sprejetih prijav o domnevnih kršitvah odlokov strani občanov na številko 113. V primerjavi s tedno dni poprej smo tako policisti izvedli za slabe 2% več nadzorov in sprejeli za slabih 18% več klicev občanov. Na drugi prezentaciji boste videli vse ukrepe, teh smo izrekli 1508, kar je za slabih 15% več kot teden dni poprej, ko jih je bilo 1315. Od tega smo izrekli 948 opozoril, izdali 551 plačilnih nalogov v hitrih postopkih, v sedmih primerih pa smo izvedli prekrškovni postopek zaradi kršitve 22. člena Zakona o varstvu javnega reda in miru, to je nespoštovanja zakonitega ukaza ali ukrepanja policista. O samo dveh kršitvah pa smo obvestili Zdravstveni inšpektorat Republike Slovenije, ker je šlo za kršitev, ki ni v naši pristojnosti. V večini primerov je pri tem šlo za kršitve odloka o pogojih prehajanja meje ali pa odloka o omejitvi gibanja, ta pa govori o glede omejitve združevanja, gibanja v nočnem času, prehajanja občin oziroma statističnih regij ali nošenja mask. Na tretji prezentaciji še kratek pregled na grafikon prikaza števila opozoril in glob izrečenih v zadnjih sedmih dneh. V primerjavi s tednom poprej, to vidite na levi strani, je vsak dan prikazan s stolpcem in sicer z oranžno barvo so prikazano opozorila in z modro izrečene globe. Večji delež naštetih kršitev odlokov smo policisti ugotovili, ko smo ali sprejeli prijave občanov o kršitvah javnega reda in miru, ali pri nadzoru cestnega prometa, ko smo recimo ustavili voznika vozila zaradi kršitve cestno-prometnih predpisov, ali pa pri prehajanju državne meje na mejnih prehodih oziroma na kontrolnih točkah na notranji meji. Nekaj kršitev pa je bilo tudi na različnih neprijavljenih in neorganiziranih protestov proti zaprtju šol, ki so potekali v več krajev po Sloveniji. Prav tako se žal še vedno dogajajo privatna druženja večjega števila vseh, ne samo v stanovanjskih objektih, ampak tudi v zaprtih gostinskih lokalih. Kot na primer včeraj, malo pred 5. uro zjutraj, ko smo policisti v Celju prejeli anonimni klic na številko 113, da se v prostorih gostilne na območju Celja druži večja skupina oseb in predvaja glasno glasbo. Policisti so na kraju ugotovili, da je gostinski lokal zaklenjen, okna prekrita tako, da se notranjost ne vidi, vseeno pa je bilo iz notranjosti slišati glasbo in zaznati ljudi. Ugotovljeno naknadno je bilo, da se v lokalu nahaja 15 oseb, kateri so se družili in praznovali. 12. polnoletnim je bil izdan plačilni nalog za kršitev zakona o nalezljivi bolezni, zoper 3 mladoletne osebe pa so policisti podali tudi obdolžilni predlog na okrajno sodišče v Celje. Ugotavljajo pa se tudi še drugi postopki zoper lastnika lokala. Na naslednji prezentaciji lahko pogledamo ukrepe po posameznih policijskih upravah v preteklem tednu. V policiji imamo Slovenijo razdeljeno malo drugače, kot so znane sedaj statistične regije, ki jih je 12, naših policijskih uprav je 8 in največ ukrepov je bilo izrečenih na področju policijske uprave. Ljubljana 431 in Celje 457, na to sledita policijski upravi Novo mesto z 253 ukrepi in Maribor z 132 ukrepi. Še morda malo na področje naše državne meje. Na naslednji prezentaciji boste videli, se pravi desno je od četrtka 28. januarja do srede 3. februarja, na levjem delu je še za teden dni nazaj, je policija na vseh mejnih prehodih in kontrolnih točkah osebam izdala skupaj 6253 potrdil o napotitvi v karanteno na delo na domu, kar je za 8,7% manj kot teden dni poprej, ko je bilo takšnih 6850. Hranti smo tudi preklicali 43 potrdil, ker se je kasneje v postopku izkazalo, da so osebe imele ustrezna dokazila, da lahko vstopijo v državo brez napotitve v karanteno na domu. Vse, kar je približno slabo tretjino več, kot primerjava s preteklimi 7 dnevi, ko je bilo takšnih preklicev 33. Potrdila o napotitvah v karanteno na domu smo tako v zadnjih 7 dnevih uročili 6210 osebam, kar je slabih 9% manj kot pa teden dni poprej, od tega 5609 za polnoletne osebe in 601 za mladoletne osebe. Še na naslednji tabeli, na levi strani je prikaz števila napotitev v karanteno na domu glede na mejo prečkanja,
Največ smo napotitev karantena domu izdali na meji z Republiko Hrvaško, 5550, od tega 3 na železnici, z Republiko Avstrijo 502, Republiko Mađarsko 58 in Italijansko Republiko 61. Še 39 napotitev karanten na domu pa so bile izdane potnikom, ki so prispeli na letališče Jože Pučnik Ljubljana. V tabeli na desni strani pa prikazuje število napotitev v karanteno na domu glede na državo prihoda. Največ napotitev karanteno na domu je bilo vročeno osebam, ki so pripotovale iz Bosne in Hercegovine 3586, nato Kosova 616, Hrvaške 509, Srbije 423, Severne Makedonije 324 in Nemčije 288. Skupaj pa je bilo v karanteno na domu napotene osebe, ki so pripotovale v Slovenijo iz kar 41 različnih držav. Na mejnih prehodih in kontrolnih točkah na notranji meji pa smo zavrnili 158 oseb, ker niso izpolnjevali pogojev za vstop ali tranzit preko Slovenije, kar je za dobrih 10% manj kot pa teden dni poprej, ko je bilo takšnih 178. Še enkrat morda ponovim aktualno informacijo glede spremembe odloka. Vlada Republike Slovenije je včeraj sprejela odlok o spremembah in dopolnitvi odloka o določitvi pogojev vstopa v Republiko Slovenijo zaradi zajezitve obvladovanja nalezljive bolezni COVID-19. Sprememba odloka bo danes objavljena v uradnem listu Republike Slovenije in pozor, začne veljati že jutri, to je v petek 5. februarja 2021. Glavne spremembe pa so, da še enkrat morda ponovim, po novem namesto 13 izjem iz 10. člena je samo še 10 izjem, ki dovoljujejo vstop brez karantene in negativnega testa in tudi predstavnica vam je prej že jih naštela, katere so. Najbolj pomembno so pa te 4 izjeme, za katere je sedaj možen vstop brez karantene samo pod pogojem, da oseba pride z negativnim testom PCR ali z hitrim antigenskim testom, ki ni starejši od 7 dni. To je morda še tukaj se bo malo stavil pomembno, predvsem, ker ti eno od teh izjem so tudi dnevni delovni migranti, kar pomeni, v petek, ko bo prišel kakšen dnevni delovni migrant, bodi si iz tujine, v Slovenijo, kjer opravlja delo ali iz Slovenije v tujino, ko gre na delo, mora seveda ob vračanju imeti seveda takšen negativni test. Če ga nima, mora seveda delodajalec zagotoviti, bo dobil seveda taka oseba, bo dobila karanteno, napotena v karanteno, če seveda delodajalec zagotavlja ustrezne pogoje za izvajanje karantene. In seveda bo takšna oseba šla lahko še isti dan na testiranje PCR ali hitrega antigenskega testa v Sloveniji in bo potem odpravljena karantena šele, ko bo takšen test negativen. To je zelo pomembno in verjetno takšna sprememba, ki bo sedaj malo tudi spremenila prihajanje, se pravi, pretoka državne meje. Je pa zelo podobna, kot jo ima recimo že sedaj Republika Avstrija. Malo se je spremenila priloga rdečih držav. Na seznamu držav članic Evropske unije oziroma šengenskega območja je sprememba pri administrativnih enotah Norveške in Danske, na seznamu tretjih držav pa ni sprememb. Še opozorila, policija bo tudi tak konec tedna. Doključno ponedeljka 9. februarja, vemo, da je podaljšen vikend zaradi praznika, na območju celotne države ob svojem rednem delu izvajala tudi postrene nadzore prometa na več kot 22 cestnih relacijah po celotni Sloveniji. Nekatere nadzore bomo izvajali tudi s cestninskimi nadzorniki Darsa. Pri tem bomo preverjali tudi spoštovanje sprejetih odlokov za preprečevanje širjenja nalezljivih bolezni. Policisti bomo vsekakor pozorni tudi na morebitne kršitve vladnih odlokov, še posebej na Gorenjskem, v smeru turističnih krajev Kranjske Gore, Rateč, Bleda, Pokljuke, Krvavca in tudi ostalih krajev. Aktivnosti bomo seveda izvajali tudi glede morebitnih najav protestnih shodov. Prav tako bomo v prihajajočem podaljšanem vikendu na obratujočih smučiščih v rdečih statističnih regijah izvedli poostren nadzor s poudarkom na redu na smučiščih in upoštevanju priporočil Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Nekatere nadzore pa bomo upravljali tudi skupaj z nekaterimi ostalimi inšpekcijami, ki imajo pooblastila za preverjanje teh odlokov. Za konec pa še en nasvet. Policija se dnevno sooča z najrazličnejšimi oblikami izražanja mnenj in stališč.
državljanov, najpogosteje v zadnjem času, najbolj vidno skozi neorganizirane javne shode. Med udeleženci tako imenovanih protestov, kot naprimer zoper zapiranje šol v zadnjem času, zaznavamo tudi večje število otrok. Izkušnje iz nedavne preteklosti, pa tudi primeri iz tujine kažejo na to, da se lahko še tako miren protest sprevrže v nasilnega, saj gre za nepredvidljive situacije, ki praviloma pomenijo veliko oziroma zelo resno nevarnost za vse udeležence, še posebej pa za otroke. Policija bo skrbela za to, da bodo neorganizirani in nedovoljeni protesti potekali mirno in varno. Kljub temu pa staršem in skrbnikom svetujemo, naj svojih otrok na ta način ne izpostavljajo potencialno nevarnim situacijam, neprimernemu vedenju posameznikov ali skupini, ker ne nazadnje tudi nevarnosti širjenja okužbe. Naj še enkrat poudarimo, da razumemo stisko staršev in otrok, razumemo tudi namen, da se k vsem izrečenim besedam postavi obraze otrok, ki se zaradi epidemioloških razmer že dalj časa šolajo doma. Vendar, naša dolžnost je, kar vedno znova pozivamo, ravnajte odgovorno, spoštujte ukrepe za zajezitev epidemije koronavirusa, tako zaradi sebe, kot predvsem tudi zaradi drugih, se lahko le skupaj z odgovornim in samozaščitnim vedenjem smo zmagovalci in ustavimo to širjenje virusa. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam. Prvo vprašanje smo dobili pisno zaprosilo in sicer strani gospe Erne Strniša iz Radija Slovenija je javila, da imajo težave preko Zuma, zato bom v njenem imenu vprašanje zastavila jaz. In sicer gospod novinar pa zanima, kaj dejansko za delo policije pomeni sprememba režima na meji za dnevne migrante? Hvala lepa za vprašanje. Spremembe odlokov za delo policije seveda zelo nasplošno ne pomeni bistvenega dela ali pa povečenega dela, kajti seveda že sedaj smo prisotni na vseh mejnih prehodih z Republiko Slovenijo in tudi na kontrolnih točkah. Pri vsakem ustavljanju osebe, ki prihaja v Slovenijo, tako ali tako moramo ugotoviti, kakšni pogoje ta oseba izvršuje oziroma jih ima, ali za prečkanje, se pravi tranzitiranje Slovenije, ali za prihod na delo. Tokrat v tem primeru bo seveda ta izjema samo pomenila, da bomo, ko bomo imeli pri sebi dnevnega delovnega migranta, ki bo se predstavil, da dela v nekem podjetju ali bodi si v Sloveniji ali v podjetju v sosednji državi Evropske unije, da bo seveda ob prihodu nazaj v Slovenijo, ko bo vstopil v Slovenijo, moral pokazati poleg tega potrdila, da je dnevni delovni migrant, tudi potrdilo o PCR testu ali hitro antigenskem testu, s tem, da hitro antigenski test sme biti narejen samo v Evropski uniji, ki ne sme biti starejši od 7 dni. Če bo to oseba imela, bo seveda vstopala tako, kot vstopa danes. Če oseba recimo takšnega testa ne bo imela, pa potem policist samo še preverja naslednje pogoje. Prvič, ali ta oseba ima bivališče oziroma prostor, kjer lahko izvaja karanteno na domu. Če tega prostora nima, pa gre za tujca, ki se seveda na podlagi odloka mu vstop v Slovenijo zavrne. Če pa ima ta tujec ali pa oseba prostor, se mu seveda izda napotitev karanteno na domu, potem pa ali oseba je 10 dni v karanteni na domu, ali pa gre potem lahko že takoj naslednji dan oziroma še isti dan opraviti ali PCR test ali hitri antigenski test in s tem je potem karantena avtomatsko zaključena oziroma na potrdilo na potitvi je ne velja več s tem, ko ima seveda podatek, da je bil ta test negativen. Hvala lepa za ta odgovor. Še kakšno vprašanje? Eno vprašanje še imamo, samo trenutek. In sicer ga zastavlja novinarka Planeta TV. Izvolite. Pozdravljeni. Eno vprašanje bi imela in sicer francoska policija je v preteklih dneh poročala o neke vrste seks zabavah med policijsko uro, na kateri je bilo večje število ljudi. In me zanima, ali kaj takega zaznavamo tudi pri nas oziroma ali se izvajajo nadzori nad takšnimi podobnimi zabavami v času epidemije. Hvala lepa za vprašanje. Zdaj, da bi imel jaz takšnega podatka o takšnih vrstih zabavah, ki bi se dogajale v Sloveniji, jih ga nimam.
tako kot smo vedno povedali, policija seveda nadzira izvajanje ukrepov, recimo med enim in tem je tudi seveda odlok o omejitvi gibanja v nočnem času in če bi takrat seveda zaznala neko dejavnost ali pa bila na to opozorjena strani občanov, bi seveda policija prišla pogledati, res pa je, da smo omejeni v Sloveniji z nadzori nad privatnimi, se pravi privatnimi hišami, privatnimi stanovanji, objekti, kjer seveda lahko policisti vstopijo, samo če nas to tista oseba, ki tam stanuje ali pa prebiva, tudi povabi, v nasprotnem primeru pa lahko izvajamo omejitve odlokov seveda na zunaj stavbe, se pravi ali v neposredni bližini ali na prometnih vpadnicah. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje? Ni več vprašanj. Hvala lepa. Hvala. Preden zaključimo z novinarsko konferenco, pa še vprašanje. Z moje strani je še kakšno vprašanje? Kot kaže, ni vprašanj. Novinarsko konferenco s tem zaključujem. Rada bi se zahvalila vsem za potrpežljivost. Danes smo bili dolgi, zaradi tega smo tudi omejili vprašanja za našega prvega gosta. Včasih je resnično težko biti zbran in skoncentriran celo uro in pol. Hvala vsem še enkrat, uspešen in lep dan ter nasvidenje.